naštejte tri stvari, ki so v Mariboru boljše kot v Ljubljani. Šport, vino in pa dobra volja. Ker Mariborčani, ko jaz gledam po televiziji, to ste odprti ljudje, nasmejani. Mi smo v Ljubljani, pa recimo jaz sem z Dolenjske, so pa mi taki zadržani, vi imate pa ogromno odprto srce, pa se smejete, kar nam manjka. A podpirate gasilce pri stavki? Zelo podpiram, ker smo že vrsto let, oba z možem podporna članica društva gasilcev Grosuplim, z njim sem na petkrat na Triglavu, tako da smo v dobrem sodelovanju, kadar moje veselice vedno kupim srečke, tako da zelo, zelo podpiram. To je tista društvo, ki pravim, da je zelo pomembno, ker nam pomaga v stiski. Imenujte ukrep, ki ga podravska regija, Koroška in Štajerska trenutno najbolj potrebuje. Cestne povezave, ker ste otrgani, to se pravi za transport, cestne povezave, to in to bi morali tudi tuje vlaganje omogočiti denar iz Evropske unije, da bi to postalo prioriteta. Kdo in kako bi lahko zagotovil izgradnjo urgentnega centra na Ptuju? Jaz mislim, da se mora Slovenija zavedati, da ni vse v Ljubljani, vse v kliničnem centru in da je treba te bolnice, da tudi na podeželje in tukaj. In tukaj mora država si narediti plan in vas porin ta okraj na vrh, da boste prišli čim prej na vrsto. Kako bi projekt tretje razvojne osi premaknili iz mrtve točke in na Koroško speljali avtocesto? Ja, to je zopet, vlada ima zelo velik pomen, pa tudi predsednik države se mora oglasiti, da bi zopet iz plan investicij obrnili na glavo, ne? Ker tukaj ste izredno to potrebno za turizem, za gospodarstvo, za vse in da bi to šlo iz tiste točke, ker ne vem na kjeri točki je, na prvo točko. In kaj prihod Magne pomeni za Podravje? Jaz mislim, da prihod Magne pomeni veliko. Začetka je bilo zelo slabo videti, da bo to neka taka črna industrija, zdaj ne bo, to se pravi, zadovoljna sem, da ne bo to na obdelovalni zemlji, ampak škoda je, da niso dali Magno tam, ker že nekaj propada, a ne, neke stavbe so že, ki propade, da ne bi tisto obnovili, ne pa da so še novo zemljišče. Je pa to zelo pomembna tuja investicija, mi moramo sprejemati tuje investicije, da bodo naši ljudje imeli delo.